Danes se bomo igrali pa eno igrico. Pri Fordu so nas povabili na predstavitev novega e-transita, kar pomeni, da gre za nov električni dostavnik. In nekaj izkušenj pa imam iz tega. Ne prav velik, ampak dvakrat me je Primož, ki je še delal v taki službi, da je bil dostavljavc oziroma je s kombijem razvažal okrog stvari, me je vzel sabo in takrat sem dobil malo pogleda, kako vse to skupaj izgleda. Danes se bomo pa uživeli v eno vlogo in sicer, da sem jaz tist, ki dostavlja vaše izdelke z AliExpressa. To pa pomeni, da je tale tovorni prostor naložen z milijon drobnarijami. Od telefonskih ovitkov do raznih nalepk, majhnih drobnarij, pripomočkov za razno razne stvari in kakšne spoilerje, nekdo pa to naročuje na AliExpressu, po moje noben. V glavnem, tukaj noter je res milijon izdelkov za milijon različnih končnih kupcev. Kar pa pomeni, da se bom mogel jaz s temle kombijem na zelo kratki relaciji ustaviti neštetokrat. Praktično pa v vsaki naslednji hiši, tako kot poštarji v bistvu. Ravno zato je idealen električni dostavnik. V tem primeru tudi, ko vozilo miruje, motor ne rab teči in spuščati raznih emisij v zrak takrat, ko ga praktično ne potrebujete. Vsem pa ni najbolj za navadne motorje, da jih pač konstantno ugašamo in prežigamo. Zato tukaj pridejo res do izraza ti z električnimi motori. Zdaj, sigurno prvo vprašanje bo, kaj pa doseg? No, po VLTP-ju pri Fordu obljubljajo več kot 300 km dosega. Seveda, če je kombi malo bolj natovorjen, obremenjen, je realnost malo drugačna. Ampak še vedno, po njihovih raziskavah povprečen dostavnik v Evropi naredi dnevno 111 km. Tukaj imamo pa sigurno vsaj dvakrat toliko dosega in je to več kot dovolj. Potem pa se seveda tak kombi čez noč napolni nazaj in je spet naslednji dan pripravljen na nove podvige. Če se hitro vrnemo nazaj še malo k voznikom, še ena stvar, ki jim bo izredno olajšala samo delovanje in upravljanje tazga kombija, je seveda brezstopenski menjalnik, se pravi, vi zbirate samo za naprej pa nazaj in to je vse. Še v bistvu imate tisto možnost, tisto tipko L tam na sredini krogca, s katero izberete malo bolj agresivno regeneracijo, kar pa pomeni, da lahko ta kombi vozite praktično samo z eno stopalko. Po prostornosti se čist nič ne razlikuje od navadnega dizelskega kombija, prostornost je še vedno enaka, imate pa možnost tudi priklopa prikolice, do 750 kg je nosilnost in tudi tisti, ki rabite še malenkost več prostora, tudi za vas so poskrbeli. Evo, tukaj spredi, ki potem lahko priklopiš, da se napolne, tako kot sem že rekel, v 8 urah na domači polnilanci, malo hitreje pa tudi, če ga priklopite na hitro polnjenje, ampak so pa zelo poudarili, da za daljšo obstojnost baterije bolj priporočajo polnjenje doma na malo počasnejšem toku. Evo, takole zgleda pa notranjost, tukaj imamo ogromen zaslon s SYNC 4 sistemom, ki podpira tudi brezžičen CarPlay in Android Auto. Tukaj, tako kot sem že prej omenil, tale krogec za izbiro prestav, se pravi samo naprej nazaj. Na voljo imamo tudi 3 različne vozne profile in pa vse skupaj je zelo odzivno. Meni je zelo všeč ta kabina, tudi volan iz normalnih Fordovih avtomobilov, in je zelo prijeten na otip, pa seveda z vsemi kontrolami, ki jih rabimo. Ena stvar, ki me je zelo presenetila, tudi ogrevana sedežama, pa tudi 360 kamero. Tako da, tukaj pa lahko rečem, da sem tudi jaz kar usposobljen za vožnjo tega kombija. Zdaj seveda, pri Fordu ne skrivajo, da tak pogon za dostavnika ni čist za vsakega. To je namenjen za tiste, ki imate vsakodnevno pot v bistvu prav poznano in točno veste, kam se boste tist dan pelali, in gre praktično za rutino, veliko ustavljanja, veliko pospeševanja in tukaj nastane pol res ta prav prihranek, ker seveda, res sicer, da energenti trenutno oziroma njihove cene trenutno poskakujejo in ne vemo točno, kam bo vse skupaj šlo, ampak trenutno se zadeva lahko še vedno zelo izplača. Sploh, če ga polnete na kakšno obnovljivo energijo, se pravi recimo sončne celice in tam lahko potem res naredite razliko. Pa tudi seveda, pri servisih je vse skupaj cenej, ker ima ta avto oziroma sam pogon ogromno, ogromno manj sestavnih delov, kakor pa seveda navaden motor z notranjim izgorevanjem. Imamo pa pol tukaj seveda še 2 prednosti, ki jih že poznamo pri elektromotorjih. To je pa itak navor in pa moč. Pri tem imate na voljo kar 2 različna motorja,
eden, oziroma prvi osnovni, tako kot je tale, ima na voljo 184 konjskih moči, pa imate pa še malo močnejšega, ki ima pa na voljo kar 269 konjskih moči. Ampak en se že tale zdi kar poskočen, je pa res, da trenutno je prazen, tako da bi ga mogli malo bolj naložiti. Zdaj za konc pa hiter samo še eno zanimivo zadevo povem, ki so nam jo predstavili. Na voljo za doplačilo imate tudi eno zanimivo zadevo, ki se reče Power on Board. To pa pomeni, da v temle e-transitu dobite tri vtičence, eno tukaj pri kabinskem delu, dve pa temle zadej, v bistvu na konc pri zadnjih vratih, ki jih lahko uporabljate čisto poljubno za napajanje raznih orodij, računalnikov, tiskalnikov, karkoli v bistvu, da lahko tole postane v bistvu ena orang mobilna pisarna. Pa ne se bat, tukaj na infotainmentu lahko seveda nastavite, do katere mere lahko izprazne baterijo, tako da imate potem še vedno dovolj energije, da prijete seveda tudi do doma. Ampak, kakor smo gledali samo predstavitev, se s takimi zadevami porabi zelo malo energije, tako da to je pa kar fajn zadeva in si želim, da bi jo v bistvu implementirali še v več električnih vozil. Trenutno je e-transit na voljo v taki obliki, se pravi furgon, bo pa na voljo kmalo tudi furgon s kabino, to pomeni, da bo tale del tukaj tudi potniški, in pa kombi s šasijo, to pa pomeni, da pridejo tukaj zadi sam tista smešan in lahko pridejo gor kakršnekoli nadgradnje, ki že obstajajo. In to je to, sicer ni bilo veliko časa, da bi ga ne vem koliko spoznal, ampak mogoče ga pa dobiva na test, pa bo lahko takrat sprobala, kaj zanimiv ga z njim. V glavnem, tako kot so pri Fordu rekli, to še ni rešitev za vsazga, ampak pri marsikomu se lahko pa zelo dobro obrestuje, če se pravilno loti te zadeve. To je to, se vidimo v naslednjem.